Lep pozdrav. Ja, spet imamo en zelo hiter recept in sicer hranljivo, zelo lahko za prebavo. Tudi če imate težave s prebavo, je tale nasvet zelo, zelo v redu, da vas očisti težav. Tako da si kar poglejmo, kaj lahko naredite v nekaj minutah. Torej, gre za rastlinske jogurte. Zdaj, moja izkušnja z dolgoletnimi preizkušanji s temi jogurti, kaj se mi je obnesel do zdaj. Tole je hitro, se pravi je že narejeno, mora biti v hladilniku, seveda. Gre za jogurt, ima noter različne bakterije, ki so rastlinske, seveda. Lahko prebavljive, to vas nikoli ne bo zredil, ima pa dosti beljakovin, tudi maščobe. V glavnem, teli so sojini, tudi tale in tale v bistvu ovsen. Vse te sem preizkusila, najbolj od vsega se ti obnesejo. Mora biti naturno. Zdaj, zakaj meni to všeč? Ker je zelo gost, maščobe ima dosti za moč, energijo, lahko je prebavljiv in nima nobenih dodanih sladkorjev in nič soli. To je edino mleko rastlinsko, ki nima dodanih nobenih soli in nimam nobenih prebavnih težav s to zadevo. Lahko tudi rečete z vodo, ker je izjemno gost, ima goščo spodi, fajn ga pretreste, preden ga uporabite. Zdaj to mleko lahko date noter, ingver lahko date, kurkumo, recimo to pač bolj za energijo, da vas pogreje, pa da vam očisti ledvica, jetra, cimet lahko dodate, recimo če imate ženske težave, v bistvu lahko dodate cimet noter. Isto velja za jogurte. Lahko date tudi, če imate slabo prebavo, recimo lahko date noter čijo. Čija je plevel, ki je izjemen, je podoben lanu in pa tudi ostalim rastlinam, ki imajo iste učinkovine. Čija je lahko dostopna v vseh trgovinah, najcenejša je sigurno v Hoferju. Jaz jo hodam tja kupovat. Dodate lahko recimo sojade. Tega dobite v Mercatorju, dobite ga v Sparu. Recimo tudi, pa verjetno se še kaj dobi. Na Gorenjskem sem ga jaz najrajši kupovala v Dobri misli. To je v Lescah, ker imajo najbolj svežega. Definitivno in ni pretresan in ga ne mečajo in tako, ker trgovci v velikih centrih ne znajo ravnati v bistvu z jogurti in se lahko hitro pokvari, čeprav ta ima kar dost dolg rok trajanja. Tale grik je tudi naraven isto, to nima tudi nač soli. To je meni res fantastična zadeva, da nima soli, to, ker so slabo vpliva na ledvica. Če rabite sol, dajte noter nekaj mehurjaste haloge. Če imate težave s ščitnico, pač uporabite mehurjasto halogo, ki ima jod. O halogi bom še dosti povedala. Tem pač lahko vzamete tudi sadnega. Tale je najboljši, ker ima kislo sadje noter. In ne povzroča toliko kariesa na zobeh. Tudi nima veliko sladkorjev. Torej, borovničev in pa borovničev je tudi tale od Alpro. Ta se mi je kar dober obnesel. Druge stvari od Alpra se mi ne obnesejo, so mi tako čudne, nekam umetno delujejo. Tale pa v redu. To je iz graha soje, tudi sojina krema. To sem dobila v eni od teh specializiranih trgovin. In pa tole sem pa dobila, to izgleda neka nova stvar, v Hoferju. Je tudi v redu, ima nekaj soli noter, ampak se mi je dejansko obnesel. Všeč mi je, ker ni sojin, kot tisti, ki soje ne marate ali je ne prenašate dobro. Potem ali pa recimo ženske, ki imate blazno močno krvavitev, bolj, da ne jeste soje. Če sem ugotovila pri menstruaciji, da soje takrat ne smem uživati. Soja ima
pač rastlinske hormone, ki so podobne ženskim hormonom in lahko naredi problem. Nekaterim ljudem lahko naredi problem, potem je pa tale ovseni jogurt je odličen. Zdaj, verjetno ste opazali, da drugih jogurtov ne uporabljam, sploh ne živalskega izvora, ker niso topni v vodi, v krvi in jih telo ne predela, pa tudi ne uporabljam pripravkov iz kokosa, iz enega samega razloga, ker hladijo, se pravi za polet so super, da vas hladi, če vam je prevroče, je kokos odlična zadeva, če pa imate težave s sladkorjem, zobmi, kariesom, pa nikar ne uživajte kokosa. Jaz iz tega razloga kokosa ne uživam, ker imam težave s sladkorjem.